Za to soboto pripravljamo drugi protestni shod, mirni protestni shod vseh krajanov, krajevnih skupnosti Jesenice na Dolenjskem in Velika dolina, seveda za podporo vseh krajevnih skupnosti v občini Brežice, ki nam je tudi občina stoji ob strani in za svojimi sklepi tudi nasprotuje postavitvi azilnega doma na območju mejnega prehoda Obrežje, kajti to je skrajno neprimeren prostor za tulpfurker ljudi, ko jih je že zdaj ogromno število, 100 kamionov se vrti non-stop tam in seveda okrog 10 tisoč civilnih oseb, ki prečkajo tu mejo. Zraven tega so špedicijske in carinske službe, ki bojo otežujoče delale, če bo to še se zraven mešalo te ljudi, ki se naj bi prosto gibali po tem terenu, kot vemo že, da je to tudi iz vidika varnosti nesprejemljivo. In v bližini so že prve hiše, kar se ljudi počutijo zelo ogorčene, ogrožene nad tu potezo države, da se kar tako enostransko odloča proti volji ljudi. Ker imamo slabe izkušnje in tudi vidimo, mi imamo tudi nekaj na tem področju, tudi nekaj romskih družin, s katerimi tudi policija ni prišla na pozitivo, kje bo šele poskrbela za par sto migrantov, ki naj bi se tu dnevno prosto gibali, kar je nepravilno in v skladu z nekimi standardi in normativi življenja ne more priti v naše kraje, ker ti ljudi prihajajo iz drugih okolij, ki so druge kulture, druge navade. In tu je veliko število otrok, ki hodijo v osnovne šole. Že zdaj razmišljajo starši, da bi preselili te otroke v druge šole in tudi kako se bojo oni prosto gibali po vaseh, ker bojo ogroženi s temi migranti, ki bi se najprosto gibali okrog tega azilnega centra, ki je tik ob avtocesti. Mi smo predlagali in dobili neke informacije, da je v Sloveniji še veliko število nekih zapuščenih vojašenc, ki so že nekako, bomo rekli, logistično primerne za to bivanje in so odmakene od nekih vasi, ampak to zgleda, da nobenega neč ne zanima. Zanima jih samo, da se bi rešili tega bremena in nekam na eno periferijo postavili ta center, kar je za nas nesprejemljivo. Mi bomo za svojimi protesti nadaljevali, mirnimi protesti. Upam, da nas bo nekoč nekdo razumel te krajane, da ne hočejo biti drugo razredni in da se bo neka volja teh krajanov tudi upoštevala.